Živijo, živijo, Peter z vami in kanal v naravo. A smo še za eno spon? Itek, gremo gor. Ja, kot ste videli, današnji cilj je Bavški Grintovec iz vasice Soča. Tale vzpon grem prvič, ampak začel se je kar udarno, strmo in pričakujem, da bo tako tudi do vrha. Ni pa to nek zelo zahteven, tehnično zahteven vzpon, je pa se premaga kar nekaj višincev. Bo pa sigurno ful lepo, tako da ste vabljeni zraven. Prvi zares lep pogled. Tamle dol mislim, da je Rombon, da se vidi. Tole dol je pa vas Soča. Na višini pa zelo hitro pridobivamo. Koliko so bili tole včasih delovni ljudje, da so takle zidove postavili. To je pa znak, da prihajamo na planino, ne vem, ali Lemovje ali pa Lemovje. Ne vem, kako se ne glasi. Evo, prvi pogled gor. Je še kar nekaj, ne. Čist tipična planina je, prav. Lepo je. Tudi včasih, ko so vsako 5 zemlje ravne izkoristili zato, da so imeli za živino, pa sadna drevesa posajena, tako da so imeli tudi sadje, orehe. Sem pa že dol opazil na telih stebrih, ki so tlele v Posočju, in nekdo se je dol pošraufal. Ne vem pa zakaj. Tole pa še nisem videl, da je takole vlupil kdo drevo, ampak to, kakor vem, to so, mislim, da so akacije ali kaj, ampak je v bistvu invazivna rastlina in po mojem tako naredijo, da enostavno drevo umre. Ker mislim, da če to posekaš, jih še več zraste in izgleda, da je to en, da je boljši način, vem pa ne. Če imate srečo, tle je še studenček, ampak jaz nimam sreče, ampak itek imam dosti vode s sabo. Smo glih že pri vodi, za na takle ture, kot je Bavški Grintovec, je treba res kar vode s sabo vzeti. Pač malo se je treba poznati, no. Če se pa ne poznaš tako dobro, pa boljš še liter vode več s sabo kot manj. Ker tukajle, ko me bo sonce dobil, pol bo skozi sonce. In zna biti kar peklensko. In itek, če ne veš, a je vmes kakšen izvir oziroma kakšen potoček, karkoli za natankati, pol je treba na ziher špilati pa že z doline vzeti, ne. Če pa veš, pa lahko prilagajaš, ne, oziroma če je vmes kaj. Same take zelo lepe, konkretne bukve. Zdaj sem tudi jaz na sonce prišel, bo še bolj pestro. Tole je pa pogled, ne vem, je to še Soča, ampak mislim, da ni. V glavnem tamle gor, nekje sredi klanca je izhodišče za planino, za skalo. Pa gor je pa, lahko se gre proti Krnskemu jezeru, pa proti Komni, Triglavskim jezerom. Pa v dolino, Travniško dolino, to pa eden vrhuncev izletov po našem visokogorju bom dal desno gor ta video. Še en razgled, tudi planina dol. Nekaj višincev smo že naredili. Tole je pa Lepena dolina. Zadaj pa, nema se Krn, ja, Krn je že tisle. Zanimivo, ko
Klenica tle dela. Če kdo ve, naj napiše v komentar. Gremo še en razgled. Evo, pogled na Krn. Tiste mislim, da je že Triglav. Takole direkt spodaj so pa velika korita Soče, pa vhod v Lepeno. Aja, to pa nisem vedel, da je tle še ena planina. Pa polna jeklenica mogoče bila za žičenco, za to planino. Tole ne vem, a je WC z razgledom. Tole pa lovska koča nad Sočo. Je pa gor nekam verjetno. Ja, po zgornjem nadstropju tudi skrit pred kakšnim neurjem, pa mogoče tudi prespat. Tukaj si pa lahko predstavljamo, zakaj ni dreves in tiste, ki so bila, zakaj so tako poležana. Verjetno, mislim, sigurno tamle gor sneg preleti dol. So se še zadnja drevesa umaknila in smo v kraljestvu borovcev oziroma ruševja. Dol na izhodišču, ko sem parkiral avto, je bil en kolo, ne. In sem rekel, valjda ni en z biciklom prišel na izhodišče, ne. In sem zdajle dva fanta srečal tlele domačina, Lovrata pa Žana. In 200 metrov od izhodišča stanuje, en se pa s kolesom pripeljal. In sta šla na sončni vzhod in sta ga ujela. Tako da, za razliko od včeraj, ko sem šel na bricelk, nisem nobenega srečal. Sem tle srečal, tako da prav lepo smo malo poklepetali. Pa Žan tudi kanal spremlja, tako da ful hvala. Je pa tale pot veliko lepša, kakor sem pričakoval, no. Sem mislil, da tam, ko sem prvič na sonce prišel, da bo skozi sonce gor in da bo pripekalo, pa da bo to vse skupaj bolj po skalah. In je pa ful lepa pot, res. Taka ta prava, tle je soška pot, veliko zelenja, zdajle prihajam do Rožic, lepi gozdovi, da sem prav zadovoljen, da sem šel tole. Glej to, no. To tudi približno nisem pričakoval kaj takega. Prve danes. Pa prav zanimivo tle, da je pa ruševje praktično toliko visoko, kot so trave oziroma kot je trava. Pa samo še skale naprej, ko se ruševje konča. Tle je pa kar nasadi planik. Zdaj pa počasi zmanjkuje trave, pa začnejo prevladovati skale. Kakšna preproga na skali. A veste, kako se temu reče, kar zdaj delam? Zaslužen počitek. Malo pod vrhom, po mojem ene pol urice še do gore, ne, mojem 200 višincev, kaj takega. Če ni zadaj še kaj, no, ampak mislim, da je to to. Zdaj pa tlele tudi sapice ni, je kot v kotlu. Tudi tale pot po Melišču gor je kar kul. Zdaj bomo šli pa po mojem kele levo v Ovsek, pa desno gor vrh. Spet sem narobe mislil, sem mislil, da gre kaj pot, gre pa tukale gor. Kar kul pogled, Drugače pa tale senčka ful paše, če verjamete ali pa ne.
No, to je bil zdaj ta del poti, zaradi katerega je pot markirana kot zahtevna in ne kot lahka. Evo ga, pa sem na grebenu. Tamle je vrh. Tukaj pa drugače tudi razpotje, ker se gre po grebenu dol, se gre v Bavšico. Zdaj pa sem to pazite, se bomo na vrh naredili panoramo, ampak vseeno, malo za pokušino. Tole je Bavšica dol, tamle je Kanin, Montaž, Mangart, Jalovec. Kakšen razgled je. Gremo do vrha, ajde. Tukaj pa je zadnje Trente, pot gor pride. Evo ga. Dobrodošli na Bavškem Grintovcu. Evo, tole pogled proti Triglavu, spodje je Trenta. Tole je pol, tamle so Razor, pa naprej Škrletica, pa tole je Prisojnik, pa je Vršič. Spodje tole dol je zadnja Trenta, ena meni bolj pravljičnih dolin. Za Potoški slapovi, planina za potok. Potem je gor greben Mojstrovk, pa seveda Jalovec, čudoviti Mangart. Pa tukaj dol je pa, tako kot sem rekel, Bavšica. Včeraj sem bil pa tlele, na Bricelk. Mislim, da je meter nižji kot tlele. Tudi Loška čudovita, prekrasna Loška stena. Pa smo že rekli, tamle je Kanin. Krn. Sem pa že celo pot smo ga občudovali, ne. To je pa to pol. Tam so pa Južne Bohinjske gore.
Toliko je luštno tlele gor, dale sem kakšno urco pa pol sedel, užival, itek nobenega nikjer, tišina, mir. Ampak tole je zdaj selfie z vrha in pičemo nazaj dol proti Soči. Pa glede na to, da imam parkiran blizu korit, malih korit Soče, se gremo tudi skopat. Panorama pa Jalovec pa Mangart. Dol pa ne smemo pozabiti, da je treba na pravo pot zaviti. Prpeka pa kar dober. Moram pa reči, da po teh skalah do vrha je pa ful lepo markirano. Tako, sicer vidi se, da je to že kar nekaj let staro, ampak so se res potrudili in se brez problema sledi poti. Tako da vsa čast. Kakšen šopek oziroma dva. Še enkrat pogled navzgor, pa gremo naprej dol. Prej sta mi one dva fanta, ker sem jo srečal, povedala, da je tukaj polovica vzpona. Tako da sem na polovici spusta. Ob Soči je že gneča na polno. Pišu, da se še veliko boljš vidi, kot pa zjutraj, ki je bilo še v senci. Na poti gor sem rekel, da je tole planina, ta prva tele hiše, ki smo jih srečali. Ampak sem zdajle dva srečal gor pri Lovski koči in sta me malo razsvetlila, da je bila tukaj vas včasih, oziroma zaselek, kakorkoli. Še malo pa mleh avto v luftu. Tole pa za piko na i. A ni tole en tak fantastičen zaključek, res. Evo, jaz se še hladim v Soči. Lepši kulise me se sploh ne bi mogel imeti. Vzpon, tura, navdušujoča, navdušen sem. Ful lepa narava, tudi lepo speljan vzpon. Res sem užival, no. Drugač, razen tistih 30 metrov, ko je treba malo skalo prejeti, je vzpon lahek. Fizično je pa zelo zahteven, se kar lahko primerja z enim, po mojem, kar s kakšnim Triglavom iz Krme. Kar se višincev tiče, razgledi gor, res so neverjetni. No, pa še danes smo imeli tak dan. Napovedane so bile sicer neke nevihte, oziroma so popoldne, ampak zaenkrat je še vse jasno, tako da res prav dan. Če imate kakšno vprašanje, vprašajte, če vam je bilo všeč, lajkajte, komentirajte,
Če vam moje vsebine pomagajo, bom tudi hvaležen za kakšen evro na Buy Me a Coffee, da mi kakšno kavico kupite. To, drugače pa še en video pri koncu. Hvala, ker ste ostali z mano do konca. Radi se imejte, lepo se imejte, pejte v naravo, uživajte, mi se pa kmalu vidimo. Čau!